czuję. Sezona sedy syn. Za was sponsor sezona rally. Dawni już si lehko se smejali. Naprej programu bomo stali. Bez skrbi se vidimo. Še enkrat za nov let. Ne se, za, se enkrat, za, še enkrat za nov let, ne sezona, še deset. A nismo mi že delali tega komara ste? Kdaj? Začenja točno porcija in je tudi... Se samo rekel, da sem s te brke že imel, pa me nobeni poslušal. Dobro, zna brke. No dobro, no, ampak se se lahko drugega spomenimo, valjda, ne? Ja, dajmo se rekel. Kaj? Čaki, lahko bi unga od Game Over. Evo, rečemo tako. Končuje se sezona, vaj super oddaj. Za Silvestrovo se vidimo in drug let smo nazaj. To smo že stali, to smo že... Ja, to smo mi. To je bilo... Pa tale, pazi, Agropo. Konec sezone, ja, super sezone, ja, pa še za nov let, se vidimo! Tilen, to smo imeli lan. Rep. To je bilo lan. Kdaj lan? Ko mladi je bilo vnoc. Kaj pa sestre, končuje zdaj deseta se sezona. Parara, pa, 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 pa. Mi gremo... To smo že. To smo že, ja. Kaj bomo zdaj? Čekaj. Ja, daj spustimo ta uvod. Pojdemo na novice.